Nadaljujemo s skokom v znano ljubljansko modno hišo, kjer so za uvod v vroče poletje pripravili zabavo. Na njej so slavili modo in lepoto, znane Slovenke pa so našemu novinarju Nejcu Simšiču zaupale tudi vse svoje majhne skrivnosti za tisto večno lepoto. Visoke temperature in sončno vreme dokazujejo, da se tudi družabno dogajanje v prestolnici pripravlja na obrate, običajne za vroče poletne dni. V ljubljanski ikoni so na posebnem druženju uživale tudi znane Slovenke. Poletje obožujem, komaj čakam, da se malo sprostim. Hkrati pa taka srečanja me vedno srečujejo, ker srečam čudovite ženske, čudovite gospode. Sem poletje 3. julija in moram reči, da je to absolutno moja sezona. Zdi se mi, da je sezona, ko so misli na paši, ko razmišljamo že o dopustu in ko damo na stran vse skrbi. Upam, da bo ta vročina se stopnjevala in zdržala celo poletje, kar se pa zabav tiče, pa sicer časa veliko nimam, tudi nimam več te stamine za zabave, ampak se zelo rada udeležim kakšne res dobre. Na dogodku so slavili tudi novo slovensko kozmetiko, nastalo na podlagi naravne termalne vode, estradnice pa so se ob tem razgovorile o svojih majhnih lepotnih trikih. Za tiste ženske, ki se mažemo vsak dan, da je res ključno, da smo zelo, zelo pozorne z razno raznimi pilingi in pa preparati, ki jo res globinsko potem očistijo. Vedno redno očistim svoj obraz zvečer, tukaj ni pardona, ne glede na to, kdaj pridem domov, tako z mlekom kot s tonikom, potem namažem z kremo osvežilno in seveda potem tudi z nočno kremo in včasih še celo z masko. Torej, jaz zelo rada uporabljam naravno kozmetiko. Moj lepotni trik je pa spanje, veliko spanja. Na večno lepoto, trike in nasvete so na dogodku nazdravili vsi povabljenci in tako pozdravili tudi prihod vročega poletja.